Živjo in dobrodošli v tretji challenge na mojem YouTube profilu. Kaj delamo danes? Danes delamo 6 ur sklece. Da pa bo izziv bolj zanimiv, bomo šteli le pravilno izvedbo sklec. Zakaj? Cilj je, da jih naredimo manj s pravilno izvedbo, kakor pa več z nepravilno izvedbo. Prejemo naprej dve stvari. Prvič, napiši takoj zdaj v komentar, koliko sklec mislite, da bom naredil? 250? 500? 750? Jurja? Večka Jurja? In drugič, sklece ne bomo delali v Ljubljani, ampak na eni zelo specifični lokaciji. Kateri? Imaš 15 sekund časa, da ugotoviš. Pejmo. Štefan, kaj je to in zakaj sem dolih kar 115 evrov za to? Zato, ker rabeš hraniti svoje posnetke na trdem disku. A pa zdaj tako mehno? Isto kot uporabnik. Imaš prav. Ok, še ena mi, kje smo? Parking stane 5 evrov na uro, tako da bova mogla Štefanom skupi nabrat, da bova lahko plačala za teh 6 ur parkinga, tako da, ja, gremo. No, unike še zmene, veste, kje smo? Blejski otok. Evo, da vidite, kaj vse delam za naše YouTube gledalce. Lovi delu sklece kjerkol. Šiška, Koseze, Fužine, Kran, še Jesenice. Ampak ne, jaz sem rekel Bled. Zakaj? To vzadje je prelepo. In ja, to je to. Pa čak, kdo se zbudi pa reče, jaz pa hočem delati sklece na Bledu. Jaz, valda. Plus parking 5 evrov. For what? 30 evrov za 6 ur. Kakšen rob, majke mi. Ok, prej sem rekel, da bomo delali pravilne sklece. Tukaj moram pojasniti, česa ne bomo delali. Pric malo. Torej, siguran ne bomo delali tega, da imamo komovce ven, torej širokih sklec. Varianta tole. Too much stress za ramo. Roke bodo bolj skupi in delamo osko. Druga stvar. Cel telo gre gor pa dol, ok? Torej, noge niso takole, ampak je cel telo gor pa dol, dol pa gor. In tretja stvar, fupajma stvar, ne delamo unih eksplozivnih brez full range of motion, torej brez slotnega premikanja, ampak paremo čist z rokami do gor, čist do dol. Kaj hočem povedati? Ne delamo, ampak gremo do dol, do gor, do dol, do gor. In to dejansko to. In take sklece bomo šopali 6 ur. In samo take sklece bomo šteli. Karkol drugega, karkol bo nepravilnega, Štefan reče, David, ni cool, ne štemo. In to je to. Ure je 10.34, kot vidite, upam, da vidite. Tako da 6 ur od zdaj je 16.34, tako da 6 ur, gremo. Jaz nisem dost plačan za to. 30. 1, 2. Sem veš odirat 6 ur. To zna biti kar zeban. Sklece bomo pa zapisvali sproti na list. Torej, zdaj lo prvo jih je bilo 38. Tako da, in pol na koncu bomo se šteli. In lih za to imam sabo, čaki, kalkulator. Jaz sem rekel Štefanu, zdaj naredim serijo 6 ur sklec, pa grem pa delat še bench press. Kaj praviš? Ne boš, no. Ok. Avto se mi zaveda, koliko je dejansko dobro plešen. A serahe, terahe, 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 ura. Vaš res dejansko lahko bi plesalc. Naslednji šport, plesanje. Zakaj pa ne? Ok, ura je 11.34, upam, da vidite, torej prva ura je za nami. Gremo zdaj prešteti, koliko sklec sem naredil v prvi uri. V prvi uri sem naredil 287 sklec, tako da, 5 ur je še pred nami, pejmo. Pizda me, žeš ga roke. By the way, za tiste, ki vas zanimajo moje dimenzije, 1,92 m pa 100 kg. David, to čist vedno omenjaš, dosti je zgovorov. Ok. Oh, fuck. Ja, težko je, nisim pa. Až kar zmanjkate eno, kar zmanjkate koncije. Ura je 12.34, kot lahko vidite, upam. Skratka, gremo se šteti, koliko sklec sem naredil v drugi uri. Ok, v drugi uri smo naredili 223 sklec, upam, da vidite.
Tako da v bistvu smo zdaj po dveh urah že na 510. Ja, 510. Zdaj bom ta tempo držal do konca, dvom, močno dvom, me že kar grab, ampak se potrudimo. Preden pa gremo naprej, tri stvari. Prvič, sončno je ful, pač mene na polno žge. Drugič, nevihta zgleda, da se bliža, upam, da se ne bo jih približala pledo, pa da gre stran. Tretjič, Jim Beam čokoladke, vse veste, ker sem pač ambasador za Jim Beam. Tako da, če si boste karkoli kupili Jim Beama, prosim uporabite kod Otavi 5, ker imate dodatnih 5% popusta. In seveda, s tem boste tudi podprli mene kot ambasadora. Spodaj v videu imate link do spletne strani. Tako da, dobro tek. Hvala. Upam, da če naročiš, ne dobiš stopljenih. Če sem bila v torbi, 3 ure na solcu še. Eno stvar, ki sem pazil, je to, da prvih 500 sklec sem lahko še imel roko takole normalno ob telesu, ne? Zdaj mi pa vedno bolj rine roka ven, torej komolc mi vedno bolj rine ven. Jaz mu sicer tega ne dovolim, ampak kad delam sklecov, mi kar to dela. Pejt ven, pejt ven, ne, pejt noter! Pač, ker fora je telo že utrujen in valjda, tako je ful lažje, kakor takole. Ampak, lej, bomo zdržali. Štefan, kaj praviš? Maš to. Ne štejem jih več, ker je nepravilna forma, to je nula. 3, 4. To še kar delo. Maj, svaka časa sklece od kepca. Zapet. Hajde. Čop. A ti fiks kudu si jo posnet tu? Ja, navrten. Cool, cool. Ok, ura je 13.34, upaj da vidite. 3 ure so za nami, pa da vidimo, koliko sklec smo naredili v 3. uri. Evo, v 3. uri sem naredil 208 sklec, tako da trenutno smo po 3 urah na približno 718 sklec in gremo dalje. By the way, medtem, ko jaz delam sklece, bo Štefan pokazal, koliko je tukaj na bledu dejansko lepo. Jan Zupačič nula, hvala za follow, kepa. Pa ful je dobra vibe, veš, kaj imaš folka, posluša musko, kaj se folk sonči, eni plava, ne, zelo bene plava. Tako da, če kdo hoče plavat, pojdi plavat. Hvala, Štefan. Ok, ura je 14.34, upam da se vidi, tako da demo narediti update po 4 urah sklec. Jaz sem zdaj še štem, koliko je sklec. V 4. uri sem naredil 207 sklec, upam da se vidi. Koliko jih je vse skupaj, ne povem, ker sem lika na TikTok live-u in nočem preč informacij izdat. Nič mi ni, lagano, lahak izziv. Aaaa, se hecam. Počutje po 4 urah sklec dejansko ni tako bad, ful me žge v hrbtu, ampak če to odštejem, dejansko gre, tako da še 2 uri akcije. Edko, Štefan. Ful gas. Daj. Štefan Gosser? Ide gas na max. Ok, situacija je taka, ura je 15.28, kot lahko vidite, a ne. Zdaj, valjda, forma je dost padla, ampak ni spet ful kriza. Trenutna forma, a ja, by the way, 8 jih naredim zapored zdaj, ne moram več 10, 11, 12, ki je nemogoče, kaj delamo že 5 ur. Ampak evo, trenutna forma. Kot lahko vidite, malo shaky vse skupaj, ampak še zmer držimo kar dobro formo, se mi zdi no. Evo, ura je 15.34, upam da vidite. Pa dajmo se šteti, koliko sklec sem naredil v zadnji uri. V zadnji uri sem naredil 151 sklec, upam da vidite. Kot lahko vidite, mi je tudi tempo ful močno padel v primerjavi s prejšnjo uro, ampak ja, še en ura je pred nami, pejmo. A šla zadnja ura? Se mora iti, nimam druge opcije. Če mi uspe, vsaj sto bilo dobro, ker me že toliko roke pečejo po hrbe, pizda. Pa kar noge si mi že tresejo, kaj sem opozitil, a si tu? Opoziti sklece? In kar noge. A še snimaš ali kaj? To snimaš jako počiva med seti, ker sem sfukan, hvala, cenam. Skratka, ura je 16.04, kot lahko vidite. Imamo točno še pol ure sklec, iskreno, jaz sem čist utrujen. Noge me pečejo, tole me žge,
Hrvatno žge. Ampak, dejmo stisat. Res postaje že konkretno neodobno. Dame in gospodje, zadnja serija. Ajde, gremo, gremo, gremo! Ajde, greš do konca. Ajde, imaš to. Držiš, imaš to, še mal. Grizeš, grizeš. Bravo, David. Evo, ura je 16.34, upam, da vidite. Dajmo zdaj seštet, koliko sklec sem naredil v zadnji uri in koliko sklec vse skupaj. V zadnji uri sem naredil 161 sklec. Koliko pa vse skupaj, dajmo seštet. V šestih urah sem naredil 1237 sklec. Vam pokažem še vse dokaze, evo samo sekunda, da obrnem vse skupaj. Joj, prosim, pihat veter. Dammit, veter, čakaj. Ok, a se vidno je. Ok, skratka, prva ura, druga ura, tretja ura, četrta ura, peta ura, šesta ura. In ja, to je to. Brutalni ziv. Mene že zdaj vse peče, hrbet, roke, noge, tako da ja. Če boste sami delali ta izziv, prosim, pripravite si zadostno količino hrane in pijače. Jaz osebno sem vmes velik monster spil pa vode, pa jedu sem Jim Beam čokoladke, a ne? A ja, pa nujno se morate naspati, jaz sem spal skoraj 13 ur pred današnjim izzivom. Drugače pa kot vedno, najlepša hvala vsem za ogled današnjega posnetka, prosim dejte lajkat, šerat, komentirat, predvsem pa dejte se subscribat, sorry, malo sem otrujem. Nov video prihodnji teden v soboto ob 11, tako kot zmer vsako soboto ob 11. In ja, hvala za ogled, kaj imate eno kepco, jaz jem pa zdaj jest tale ice cream naprej, ker sem ful vesel, da ga jem. O, kako je dobro. Kako sem vesel. Sam sprosi, David. Čili ga. Kako je lep sunčan dan, ej, brate moj. Tički čivka, jo. Tički čivka. Sam res, si sem pozabil. Cilj je, da jih hrimo... David počasi govor. In kamor se ne modi, ej, nobenga ni.